Poglejte, eden izmed naših ukrepov je debirokratizacija občinske uprave. Nek podjetnik, ki želi v Mariboru začeti za svojo dejavnostjo, ko naleti na vse te birokratske ovire, ga ponavadi že mine, še predno bi to zadevo resno pograbil. Po drugi strani birokracija in te nekako pavšalno nastavljene cene raznih objektov, ki jih ima občina v lasti in so prazni, nima nobene ekonomske logike, namreč objekt, ki je prazen, je na stroško občine, objekt, ki se odda za nizko najemnino ali pa celo brez najemnine, je na stroško tistega, ki ima v najemu. Zato je potrebno privabiti investitorje, ponuditi prostore, ki jih imamo in gledati predvsem na to, da bomo investitorje, ki jih vabimo, da bojo takšni, ki bodo iskali delovno silo, ki jo v Mariboru imamo. Nam v prvi vrsti ne bomo iskali investitorjev, ki bodo potrebovali delavce iz neke stroke, ki v Mariboru ni in je ne moremo na hitro ustvariti, torej nekoga, ki bi tukaj naredil industrijo in potem iskal delavce od drugod, ampak predvsem za tiste panoge, kjer Mariborski zavod za zaposlovanje beleži največje število iskalcev zaposlitve. Torej, taka podjetja bodo zagotovo imela veliko prednost pred ostalimi. Imamo seveda velike možnosti, imamo veliko prostorov, ki so v lasti občine in takim podjetjem je treba pomagati, ne pa, da jih obremenjujemo z birokratskimi ovirami. Hkrati nameravamo v okviru projektne pisarne ali kakorkoli se bo to imenovalo, ustvariti proaktivni pristop, torej pomeni, da ko bo ta projektna pisarna našla razpis, na primer za vajence v čevljarstvu, bodo občinski uradniki pristopili do čevljarjev v Mariboru in jim pomagali ta razpis sestaviti, počrpati sredstva za to, da bodo lahko zaposlili nove osebe, ne pa, da bodo čakali, da bo nekdo sam ta razpis našel. Namreč marsikdo razpisov ne pozna, ne najde tega in potem pa nam očitajo, da imamo evropska sredstva, ki ne znamo porabiti. Torej občina bo tista, ki bo bdela nad razpisi, ki bo iskala porabnike in pomagala sestavljati razpisno dokumentacijo, ne pa oteževala postopke.